Hvala, živo, tlele smo na plaži, prvič letos je bilo malo preveč vroče, zjutraj smo malo delali na njivi, zdaj smo šli pa na en jezerček, pa nam povedal, kje, da vas nam preveč, ker pa nam več tako lepo. Ne povem, v glavnem v Sloveniji. Uživamo. Prav luštenje. Voda ima 20 stopinj, 22. Tako da splača se. Malo možgani na off. Pa ohladiti se, glavo. To je to.